Dobar dan, veliko je bilo že povedanega, zato naj jaz najprej izrazim veselje, da smo se tukaj zbrali v takem številu in pokazali na novo paradigmo, ki je paradigma edine možne perspektive Slovenije. Da se povezujemo in skupaj delujemo za svobodo, za demokracijo, za uresničevanje ustave, za človekove pravice. In ker gibanje Trst, katerega predsednica sem, in naša stranka, ki je politično krilo, jemljemo ustavo Republike Slovenije zelo zares, smo seveda tudi za družinski zakonik, kot še za marsikaj drugega. Ustavi Republike Slovenije namreč naj ponovim, ker se mi zdi, da se zgublja iz našega horizonta to, kar je tukaj zapisano, v 14. členu piše enakost pred zakonom. V Sloveniji so vsakomur zagotovljene enake človekove pravice in temeljne svoboščine, ne glede na narodnost, raso, spol, jezik, vero, politično in drugo prepričanje, gmotno stanje, rojstvo, izobrazbo, družbeni položaj ali katerokoli drugo osebno okoliščino. Pred zakonom namreč smo vsi enaki. To je ena reč, zaradi katerega gibanje in stranka Trst tako trdno stojimo tukaj za to mizo in pri glasovanju za družinski zakonik. Druga stvar je pa to, da se je zgodila velika sprememba, ki končno je ujela duha časa, to je drugačna definicija družine. In sicer družina je tam, kjer je otrok. To je velik premik, to je zgodovinski premik iz prejšnje paradigme in prejšnjih časov in zdaj je končno otrok v središču našega zanimanja, otroke končno resno jemljamo, jih poslušamo in želimo dati človekove pravice, kajti mi smo tudi podpisniki mednarodnih konvencij o otrokovih pravicah, kjer je zapisano prav to, kar je zdaj zapisano v družinskem zakoniku in kar je bilo tukaj že povedano, tako o varstvu, varovanju, sprejetosti, ljubezni, kot ne nazadnje tudi o pravici do dedovanja. Torej, Gibanje Trst in stranka za trajnostni razvoj Slovenije smo za družinski zakonik, podpiramo vse akcije in še kakšno lastno si bomo izmislili. Hvala lepa.